No, ko smo bili že v Hongkongu, smo imeli še en dogovor z festivalom Signed Art v Dreznu, kjer je potekal festival novih medijev in sva potem izvedla še eno ilegalno baletiko internetiko, imenovano baletika internetika Statika, in sicer na terasi Lipo centra v Hongkongu. Lipo center sta dve stolpnici, najvišja je visoka 186 metrov in o 5 zjutraj po hongkonškem času, kar je pomenilo 10 zvečer prejšnji dan po drezdenskem, torej nemškem času, sva izvedla statični, a vendar prehodni medmrežni balet, kjer sva robota fiksirala na streho na teraso Lipo centra z fantastičnim pogledom na plešoči, spreminjajoči se lučni dizajn jutranje prebojajočega se Hongkonga. Mesta, ki nikoli ne spi. In neposredno 20 minut prenašala tega hendikepiranega, tega tako rekoč skoraj ustavljenega robota v dvorano Adolfa Appia v Hellerau v Dreznu. Izkušnja je bila zelo zanimiva, ker se je postavilo vprašanje, kje pa je zdaj ta gverila. Ljudje, ki so prišli gledati ta projekt v Nemčiji, so prišli gledati neko gverilsko akcijo. Gverilske akcije pa ni bilo, je bila vsa v suspenzu, se pravi, midva sva sicer izvedla, ampak vse to preden sva začela z prenosom v živo. Ne? Gremo naprej. Prišlo je novo obdobje, ne? Nova epizoda manipuliranja z roboti, pravzaprav, temi preprostimi igračami roboti. In sicer sva prešla v fazo uničevanja in zapuščanja robota. Prvi takšen je bil počastitev prižiganja olimpijskega ognja. To je bila prva priložnost, ki se je prikazala v bližnji prihodnosti lansko leto. In sicer projekt Baletika internetika Olimpika. Na Olimpiji seveda vemo, da ko se prižiga ogenj za olimpijske igre, je to velik dogodek, velik ritual pravzaprav. Političen ritual. Tako, in midva se pač rekla, narediva midva nekako počastitev tega dogodka, ampak na svoj način. In sva rekla, dobro, zažgala bova robota. Zažgala ga ne bova s tem, da ga bova dala v ogenj in seveda onesnaževala okolje, ampak da ga zažgeva virtualno, kot se pač za najne internetne projekte spodobi z vektorskim ognjem s programsko opremo. Ta najna politična provokacija je dobro uspela, je imela efekte, ki sva si jih želela. Midva sva tudi za ta projekt uporabila slogan lanskih olimpijskih iger, in sicer en svet, ene sanje, ki se nam je zdel zelo diktatorski in tudi seveda je, ne, prihaja z enega drugega sveta in je bilo prav presenečenje, da je bil tako uporabljen tudi v lanske olimpijske igre. Baletika internetika hidravlika je drug projekt, ki spada v to območje uničevanja in zapuščanja robota, in sicer je bil izveden maja lani z neposrednim prenosom iz Gorenja v Velenju na Plaza del Rey v Madridu, na pročelje Ministrstva za kulturo španskega, in sicer sva z 800-tonsko hidravlično stiskalnico, ki jo v Gorenju uporabljajo za izdelavo orodij, 800-tonsko, stisnila dva robota v večni objem in poljub. Eros, Thanatos varianta. Bilo je zelo emocionalno, zelo smo se upirali nekak tej sploščitvi dokončni. To smo s 5 kamerami v živo prenašali potem na festival v Madrid in je zelo, smo zelo trpeli ob tem projektu. Spravo zelo tako čustveno uničevanje robota. Uničevanje je nečesa, kar imaš zelo rad. Ne? Podobna zgodba je z baletiko internetiko intermentiko, izvedeno prav tako poleti lani v Seulu, v Južni Koreji, kjer sva se odločila za pokop tega robota, in sicer na gradbišču nakupovalnega centra na Dongdaemun trgu, ki je eno ogromno nakupovalno središče, celo območje Seula, za katerega se je pa seulski župan odločil, da ga je treba obnoviti in polepšati, ker je Seul grdo mesto, denarja je pa ogromno in so povabili zelo znane arhitekte svetovne, ki zdaj obnavljajo seveda Seul. No. Midva sva robota potopila zjutraj ob 6, ko se je gradbišče odprlo v seveda svež beton, tam je ostal za
toliko časa, kakor bo pač ta shopping center tam. Oddajajo tudi satelitski signal, imel satelitski oddajnik in je še tri dni potem oddajal signale, na kar je potem dokončno umrl. Je pa to v bistvu tudi še eden od vrsti projektov, na izvedbo katerega sva bila povabljena. Total Museum of Contemporary Art s povabili, festival pa se imenoval oziroma je pod naslov imel Hack the City. Naslednja baletika oziroma projekt zapuščanja robota se je zgodila pa letos oziroma zadnji dan lanskega leta, točno na prehod v novo leto. Baletika Internetika Nordica. Nordica se je zgodila na otoku Svalbard, to je norveški otok na pol poti med Nordkapom in Severnim tečajem. Je arhipelag, spada v skupino arktičnih otokov in 10 minut pred novim letom sta najna sodelavca iz baze odšla na pot do vznožja ledenika Olaf Peti, tam skopala luknjo, prižgala robota, ga vklopila, ga zapustila, ga pustila v snegu, zraven zapičila slovensko zastavo, vse to pod neposrednih video navodilih, ki so jih midva iz najenega štaba v Ljubljani neposredno seveda sporočala na Svalbard in že 10 minut čez polnoč sta odšla nazaj v bazo. Baza je indijska raziskovalna baza na Svalbardu, ena od 19 mednarodnih raziskovalnih baz. Zapuščanje je namreč en zelo boleč, a vendar zelo potreben, nujen postopek, dejanje. Tisto, kar imaš zelo rad, moraš seveda na nek način probati zapustiti, zato da osvobodiš seveda ta objekt ali tega človeka, kakorkoli že, samega sebe. No, ta proces se bo še nadaljeval. In to je v bistvu en tak moment, ki se pogostokrat v operah, baletih in tako naprej tudi pojavlja, kaj ne? Habo, habo, tu kjerci pula, ti se ne, habo, habo. No, projekt čaka še neka prihodnost, ostaje do leta 2011, se pravi, da bo skupaj zajel 10 let, v neki spremenjeni obliki pa se bo upava nadaljeval tudi še naprej. Letos naj jo čaka baletika Internetika Niponika in sicer novembra letos na Japonskem, na otoku Minami Torishima, ki je zaprt otok za obiskovalce, do njega imajo dostop pač vojska in raziskovalci. Želiva izvesti zapustitev robota na vzhodu, tako kot sva ga pač zdaj na severu, a ne, na Svalbardu. Zanima jo izvesti medmrežni balet z dvema robotoma in dvema vzhajajočima soncema. In pa seveda potem še nekaj drugih akcij, za konec recimo omenimo še baletiko Internetiko Antarktiko, to je zapustitev robota na skrajnem jugu planeta in sicer v argentinski raziskovalni bazi Esperanza. To delamo skupaj z našimi argentinskimi sodelavci in koproducenti. Ministrstvo za obrambo argentinsko ima namreč poseben projekt za umetnike in pelje na Antarktiko umetnike, ki imajo kakšne nore ideje in midve so se nekako v ta vlak priključila oziroma v ta helikopter priključila. Ki naj bi na Antarktiko, da, leta 2011. 밤을 무서워하는 동생은 햇님이 되었답니다. Sočasnem gledališču. Zvočno jo je oblikoval Franci Petek, pripravila in uredila sem jo Petra Tanko. Z Igorjem Štromajerjem in Branetom Zormanom se bom pogovarjala tudi prihodnji teden, ko bosta podrobneje razložila ozadja, razvoj, strategije ter konceptualne poudarke projekta Baletika Internetika. Do tedaj pa prijazen pa